Predstavljam vozilo Audi A6 z 47.000 prevoženimi kilometri. Zadnji izpušni lunec, brez korozije in brez poškodb. Zadaj levo, roka, vzmet zračna blazina, vse odlično ohranjeno. Prav tako na desni strani roka, vzmet ter zračna blazina. Tehnično v brezhibnem stanju. Diferencial odlično tesni, ne pušča, rezervoar za gorivo nepoškodovan. Nepoškodovane so tudi zaščite podvozja na desni ter na levi strani. Spredaj levo, roka, končniki, manšeta ter vzmetenje. Vse odlično ohranjeno, zaščita pod motorjem je nepoškodovana. Spredaj desno, roka, končniki, manšeta ter vzmetenje v odličnem stanju. Sprednji odbijač brez prask in brez poškodb. Platišče spredaj levo je nepoškodovano. Pneumatika leti za 2021. S 3 mm profila, prag na levi strani vozila je nepoškodovan, platišče zadaj levo prav tako nepoškodovano, pneumatika leti za 2021 s 3 mm profila, zadnji odbijač, brez prask in brez poškodb, platišče zadaj desno je nepoškodovano, pneumatika leti za 2021 s 3 mm profila, prag na desni strani vozila prav tako nepoškodovan, in še platišče spredaj desno je nepoškodovano, pneumatika leti za 2022, 4 mm profila.